Jaz sem Vinko Šimek, najbrž pa seveda me jih večina pozna kot Jaka Šrauf Cigerja. Počnem v tem življenju vse mogoče, tista moja rdeča nit pa je, da seveda nasmejim ljudi, spravim dobro voljo, da lahko vse za trenutek pozabim na vse tisto. Vsak dan je sivo ali počasih tudi preveč žalostno. Potem se, sem se tudi poročil ženo, dobro razumeva že leta in ulala. Po tolikih letih, koliko smo skupaj, še vedno, ko gremo v mesto, se držimo za roko. Ja, vedno, za roko. Čim huniča spustim, gre v trgovino, pa vse kupi. Pa zdaj v kokorič, ne, to ne može. Ja, pravzaprav to je seveda desetletja nazaj, ampak to se takrat ni imenovalo stand-up komedija, to so bili veseli večeri, kabaretni večeri, to je bil humor, to je bilo pač tisto, kar smo takrat počeli in da sem se s tem začel ukvarjati, pa je seveda tisti krivec pod narekovaji, prav gotovo Slavko Švorc, pravzaprav producent in seveda oče velikim stand-up komikom, ki sedaj nastopajo tudi samostojno po vsej tej naši ljubi deželi. Dobar večer. Moje ime je Slavko Škvorc. Trevinka sem povabil, da nastopi na odru stand-up komedije, kar je bila ena od pametnejših odločitev na tej poti in obema je postalo jasno, da je to dobra ideja, da je to ena sinergija velikega truda, dela in pa pravega trenutka. Danes pa imam to priložnost, da lahko z Vinkom tudi sodelujem in tudi prebivalce Črnomlja nekako zabavam v tem našem sodelovanju. Že zdaj se pripravljamo in sicer bo to med drugim tudi predstava Rome in Julija in glavna igralca bosta Borut Pahor in Jadranka Kosor. Ja, in Janša, celotna SDS so dali, so rekli odlično, odlično, to pa podpiramo to predstavo, ker na koncu oba glavna igralca omreta. A veš, takrat so to. Da ne bi preveč govoril in obljubljal in imal vsem skupaj časa, spremljajte standup.si ali spremljajte na Facebooku, Vinko je tudi na Facebooku, njegove aktivnosti, da vidite, kje so predstave in če je kakšna nova predstava. Dejstvo pa je, da Vinko še vedno kipi od neke kreativne energije, ki sploh ne vem, odkot je jemlja, ampak kar naprej v njem in on v njej. In na vsaki predstavi ima vedno nekaj novih tekstov, tako da je vsaka predstava originalna, vsaka predstava je nekako pod vplivom njegovega počutja in tega, kar družba počne. In Vinko ne špara to zase, temveč zelo rad to deli s gledalci. Ja, ampak je problem, ne? Pravzaprav se vidiš, ne? Danes je pravzaprav tak, da... No, res je, pezve, ko gremo.